Športno društvo Odaš z občino Dravograd organizira 7. največjo prireditev za otroke na Koroškem. Pričela se bo z malčkovim tekom 26. maja ob 10. uri pri Športnem parku Ravne na Koroškem. Ob 15. uri sledi zabava v Dravogradu na relaksovem poligonu. Za zabavo bodo poskrbeli Speedy, harmonikarski orkester Vučić in mnogi drugi. Čakajo vas tudi športne igre, ustvarjalne delavnice, otroška predstava, nagajivi Peter Nos in še marsikaj. Malčki bodo v prihodu prejeli mega nagrado, vstopnine ni, prireditev pa bo v vsakem primeru. Zlati partner prireditve je Maxi Šport, generalni sponzor Lidl, partner prireditve Malčkov Šport, glavna sponzorja sta Šotori Power in občina Ravne na Koroškem ter medijski pokrovitelj BKTV. Malčkova zabava vas pričakuje!